Ej, folk, sem nazaj, z novim stolom! Originalno je stal 399 evrov, ampak zdaj je znižen na 319, kar je ful zakon iz vidika nakupa, malo manj iz vidika mimov. Veš, 399! Lahko naredi tole! V glavnem, če bi tudi vi imeli tak stol, da zgleda kot da sedite v Lamborghiniju medtem ko igrate igrice, ali pa tudi kakšnega drugega iz pestre ponudbe na uvichair.com, lahko zdaj uporabljate mojo kodo MARKOZ in dobite še 15% dodatnega popusta na že znižane cene. Prosim, pritisnite F za vse tiste, ki so kupili stol preden so videli ta video. Za vse ostale je pa stran uvichair.com in koda s popustom MARKOZ. Ajde, gremo na video. Nekaj časa nazaj smo v Kopru imeli napad skrajnih veganistov in tako jim rečem, kar rad ločim med vegani in veganisti, podobno kot med muslimani in islamisti. Ker enim je dovolj, da imajo oni svoje prepričanje, drugi zahtevajo, da ga imaš tudi ti. Zdaj gre pa zares. Prišli smo v velecenter, trgovino. Za mano vidite lahko ogromno ljudi. Še prihajajo. Ful mi je dobro, kako obraz tega tipa zgleda kot da je klinično podhranjen. Res odlična reklama za to, da se da živeti od solate. V glavnem njihov protest je zgledal tako, da so z A4 transparenti stali sredi tuša in motili ljudi, ki tam delajo. A vidite, kaj se dogaja zadaj? Ja, grenite dan temu bogemu varnostniku, ki res kaže največjo potrpežljivost na svetu s tem, da vas ne zbrca ven. O nasilju. O klanju. Mislim, poglejte te podhranjene fanatike. Zgledajo kot zbor kluba z najbolj žalostnimi babicami na svetu. Mogoče ne štekajo, kako glupo to izpade, ker njihovi možgani ne dobijo dovolj hranilnih snovi. Ne res. Zamegljen um je en od simptomov pomankanja vitamina B12, pa tudi izpadanje las. A ne sile tukaj 30 ljudi, ki stoji, ne govori in samo tiho protestira. Tole je tihi protest. O nemih žrtvah, ki nimajo svojega glasu. Stari, koliko teh zvokov krav imaš na telefonu in zakaj? Jih uporabljaš samo za take izpade ali imaš tudi za zvonenje? Zdaj jaz se sprašujem, komentirajte spodaj, a je tole ekstrem, kar mi počnemo? Ja! A je tole agresija? Glede na to, da ste na tuji lastnini in se ne poberete proč, kot od vas to zahtevajo, ja! Povejte mi, kaj je nasilje tukaj? Tisto, kar me prime, da bi izvajal, ko vas gledam. Tole zadaj je pravo nasilje. To so kosi trupel, kosi mesa. Kosi posameznikov, ki so še pred nekaj dnevi živeli, dihali. Še pred nekaj dnevi so živeli. To je svežina, ki jo lahko dobite le v tušu. Vsak dan sveži mesni izdelki. Za vas, dragi kupci. Tuš, doma v Sloveniji. Hej, Tuš, če vam je bila ta reklama všeč, se kaj čujemo. Prvič je zastonj. Živali se namreč prav tako borijo za življenje, kot bi se borili mi. Zgleda ne, drugače bi mi bili zdaj tam narezani za steklom. Nekdo je to borbo več kot očitno zmagal. Tole za aktivisti, to je nasilje, to ni hrana. Hrana ni krvava. To definitivno je hrana. Veš kako vem? Ker lahko prebereš podatke o hranilni vrednosti na embalaži. Tako enostavno je. Če kupuješ rastlino, kjer tega ni gor, potem je verjetno okrasna in si na napačnem oddelku. In kdor si misli, da hrana ni krvava, napačno peče stejke. Samo te ljudje so vegani. Oni ne jejo niti jajca, mleka, meda, ker misli, da to je izkoriščenje živali. Tako da to skrivijo niti sami ne verjamejo, kar govorijo. Vedno bolj, ko gledam te ljudi, ko protestirajo, vedno bolj me spominjajo nune božje otroke, ki so protestirali pred ginekološko kliniko proti splavu. Oboji so samo ljudje, ki skušajo vzbujati slabo vest pri folku zaradi tega, kar počnejo. Res, če bi jim pisal na transparentih, to ni hrana, to je greh, bi bilo več manj ista stvar. S tem, da veganisti so pri tem bolj nadležni, božji otroci pa bolj kritizirani. Hrana ne trpi, hrana se ne bori za preživetje. Sej tudi rastline se borijo za preživetje. Kaj pol tudi rastline niso hrana, ampak moramo cuzati kamne. Vsako živo bitje se bori, ena so pač samo bolj inteligentna od drugih. Lestvica gre nekako ljudje, živali, veganisti, rastline. No ja, zadnja dva mesta niso še čisto razčiščena. Pa noro je, koliko si ta tip ves čas oblizuje ustnice.
Zgleda, kot da je Bogi postal lačen, ker prvič ta teden voha nekaj užitnega. Če pogledamo črnce. Ja, ne vidim nobenih problemov s to asociacijo. Mi smo za pravice vseh živali. Kokoši, krav, črncev. Ki so bili zatirani dolga, dolga leta. Kaj so naredili? Direktno akcijo. Se prav spomnim, kako so ljudje predvajali zvoke kričanja črncev pred prodajalnami bombažnih majic, ko sem bil mali, in danes ni več rasizma. In v zgodovini se je sprememba zgodila samo in zgolj z akcijami kot je ta. Veš, kaj se je tudi začelo z direktno akcijo? Vse najslabše stvari na svetu. Mimo grede, Hitler je bil vegetarijanec, tako da vegani so tehnično gledano bolj ekstremni od nacistov. A je tole ekstrem? In če ne bomo tega to začelo pozarjati na večji način, na bolj direkten način, potem se žal ne bo nič spremenilo. Fantastično je, da imamo piknike. Ja, ne morem si predstavljati kaj bolj fantastičnega kot veganski piknik. Amej, bok, nisem vedel, da se da narediti bučke na kar 4 različne načine. Bodimo iskreni, če bi vaša hrana bila za kej, bi jo nehali delati v obliki naše hrane. Noben noče slišati, sem naredila veganske palačinke, ko pride na žurko. Ne vem, zakaj bi vsi mogli jesti defektne palačinke, samo ker si ti v nekem kultu. Velike stvari so bile vedno na začetku kritizirane. Zgleda ne samo na začetku, imaš folk, ki še danes kritizira živino rejo. Besede, ki vpijo v svojem tonu, ampak jih noben ne sliš, noben mu ni mar. Razumete? Mi ja, za vas nisem čisto siguren. Glej, eni ljudje nismo celo življenje odraščali sredi mesta in se delali, da smo boljši od drugih, ker smo izbirčni pri kosilu, ampak smo dejansko bili na kolinah in vemo, iz kje pride hrana. To, da misliš, da bo ljudem presenetljivo, da živali ne skočijo kar same od sebe v model za čevapčiče, je samo znak tega, da nisi čisto v stiku z realnostjo. Če bi vi bili v kletkah, kjer nimate svoje besede, noben vas ne povoha, noben mu ni mar, ker je vse v profitu. A bi vam bilo mar? Če bi vi mogli biti cel dan v zemlji, a bi vam bilo to všeč? Ustavimo poljedelstvo, ustavimo nasilje! Še vedno hodimo ven iz trgovskega centra. Z boljšo prehrano bi vam to malo prej ratalo in mogoče ne bi bili tako zadihani. A bi vam bilo mar? Pa ful dobro, kako noben noče vzeti teh njihovih listov. Ljudi zanima, kaj se dogaja. Med tem jim delimo letake, na katerih piše, kje je problem. Ne rabijo letakov, da jim povejo, kje je problem. Vsi ga vidijo, kako hodi proti izhodu. Delamo za ston. Jaz ne vem, če ljudje razumete. Spet, jaz ne vem, če vi razumete. Dogaja se holokaust nad živalmi. Prav holokaust. Se pravi, če bi imel na izbiro zapret kmetije ali zapret koncentracijske taborišča, bi ti zaprl kmetije. Glej, imaš folk, ki se popolnoma strinja. Mislim, večini folka se ni prav težko odločiti, če bi slabši človek čuvaj v Auschwitzu ali kekec. Temu tipu... Kamere s plinom. Mislim, kamere s plinom. Ja, tega mogoče lih nimajo za živali. Ne vem, skoraj kot da je holokaust bil slabši od gojenja krav. To, kar se dogaja danes na živalmi, se obračujem, ker sem malo čustven, ampak... Nič hudega. Tudi jaz malo težko razmišljam, preden kaj normalnega pojem. To, kar se dogaja danes na živalmi, se čas počel nad židi, nad ženskem, nad cigani, nad vsem... Isto! Jaz ne vem, ali folk po svetu dejansko goji drugi ljudi za hrano, ali je ta fant malo narobe razumel ciganski golaž. Miselnost, da je to nekaj tazga, kar... Da so nekdo manj vreden, da so židi manj vredni, cigani manj vredni, ženske manj vredne, črnci manj vredni, ne vem kaj še vse. Ne, po mnenju tega tipa je vse od naštetega popolnoma enakovredno rejni živini. V današnjem svetu živijo pa tako, da so pa živali manj vredne, ampak lejte, mi vsi vemo kot otroci, da ni tako, znam je to 10 let stara punčka. Ja, zakaj bi mogli razmišljati sami zase, kaj si misliti, če lahko vprašamo otroke, da nam oni povejo? Kaj misliš, da je rešitev prihajajočega zloma pokojninske blagajne 10-letna deklica? Kaj? Sladkarije za večerjo? Slišali ste otroka, gremo na delo! Ne štekam točno, kako ta folk gleda na to, da ene živali jejo druge živali. He's got it in his mouth. Wow. He's got the bird in his mouth. Oh my goodness, he ate a bird? Michael, he ate a bird! Kaj je tle argument, da za njih je to okej, za nas pa ne, ker mi smo boljši? Lahko bi se skoraj reklo več vredni. Zakaj je mlečna industrija še bolj krvava, kot pa mesna? Še bolj krvava. Še dobro, da so vrteli samo zvoke, ko krave ubijejo in neko jih molzejo.
zakaj jemo druge živali, zakaj pijemo mleko krave. A mislite, da je to neka naravna zadeva ali je to mogoče predvsem poteza, ki je profitabilna? Je to naravno? Ali so multikorporacije z oglasi na televiziji prepričale ljudi, da jejo mlečne izdelke zadnjih 10 000 let? Ok, dovolj veganizma za en dan ali pa za eno življenje. Lajkajte ta video, če vam je bil cool, in čim prej se naročite na moj kanal, ker gledati videe in ne biti naročeni je isto slabo kot holokaust. Isto! Ajde, se vidimo!